V Žalski knjižnici že več let pripravljajo domoznanske večere namenjene predstavitvam različnih društev. Prvi takšen večer po poletnih počitnicah so namenili filatelističnemu društvu Žalec, ki je na ogled postavilo novo žalsko razglednico. Predtem pa so na Žalski pošti predstavili še poštni žig in osebno znamko. Oba dogodka sta potekala pod naslovom Septembra Žalec praznuje. 6. september je praznik občine, 29. september pa praznik mestne skupnosti Žalec. V knjižnici je bila postavljena razstava razglednic Žalca skozi čas za zanimive informacije o pošti in zgodovini ter razvoju tega nekoč priljubljenega kosa papirja, ki so ga ljudje množično pošiljali kot pozdrave iz različnih koncev sveta, pa je poskrbel predsednik društva Veni Ferrand, ki je letos sodeloval tako posamezno kot tudi mentor mladim filatelistom na različnih mednarodnih razstavah in prejel visoka odličja. Tako so na primer junija letos sodelovali na svetovni filatelistični razstavi v Torontu z mladinskim eksponatom pod naslovom Ribnik vrbje in zanj prejeli 91 točk ter zlato medaljo. Poleg tega pa še oznako najboljši v razredu ter posebno nagrado za najboljši mladinski eksponat na omenjeni razstavi. To je doslej največji uspeh slovenske mladinske filatelije. Naslednji projekt, ki ga načrtujejo, pa bo zgodba, ki z razglednicami opisuje celotno pot reke Savinje na relaciji Okrešelj-Zidani most.